En lep pozdrav, kot vidite, danes kuhamo nekaj sladkega in Nastja se tega toliko najedla, pokaž, kakšen trebuh imaš. Ja, ne bi ga treba vzrasto. Ja, da skr je zrasto. Danes kuhava lazanjo, tole je, ali lahko tako uvod sam naredim? Dej. Mislim, kuhava res ta lazanja bo fenomenalna, ampak bistvo je, to je, kot bi rekli v Bibliji, zadnja večerja, v bistvu, ker to je zadnja planirana vesela žlica, prede naša Nastja vso to lazanjo in dojenčka, da ven, iz sebe. Tako da ja, sem kar navdušen. Malo pauze bo potem tudi zdaj. Malo pauze bo potem, ampak... Je, 2 meseca. Ja, ampak še preden prijemo do te pauze. Ne, tole danes bo poslastice. Jaz imam končno vic, kaj vam ga že 24 epizod hočem povedati. 32. 32 epizod hočem povedati. Dajmo pa iti najprej na veselo žlico. Režija. Jaz sem tole si takole zamislil, sestavine imamo tukaj, danes bomo delati tisto normalno, torej plasti, vmes meso, malo sira, te zadeve. Še imela maka. Ja, jaz bom pomagal, se delal, da pomagam, predvsem bom govoril, Nastja, ti boš pa kuhala. Torej, ja. Kje začneva? No, pa sam povejim, da ti ta recept ful všeč. Dober probal, da res dober. Pa zelo rad. Pa povej, kaj si rekel, kaj boš dal, kako ceno boš dal, če bo takrat tako... 10 od 10, če bo tako rato, ne? Ampak, par dni nazaj. Ampak ali bo, ali ne bo, bomo videli, što se bo tem, da jaz imam res dolgo zgodovino za lazanjo, dosti daljšo kot z Nastjo, Nastjo poznam 3 leta, 4, lazanja je pa z mano že od nekdaj, vsak rojsen dan sem si že želel sam lazanjo, praktično, in dajmo to zdaj lazanjo spet v in duhu. In si končno prišel. Po več kot 2 leti pa pol. V oddaji do lazanje. Kuha smo že bolonsko omako, smo bili blizu lazanje, oziroma je to pač en del lazanje, ampak dlje od tega pa nismo prišli. Ja. Zatorej, Nastja. Ja, danes bova delala lazanje, tisto ta pravo z bešamelo mako. Jaz predlagam, da se lotva vsak enega dela, ne? Da se en loti omakce, en se pa loti bešamelo omakce. Kaj boš ti raje še delal? Omakco. Omakco, ja, ker moški smo za meso, to pač, to, žar mojstri. Ok, potem predlagam, da se lotiš omakce, jaz sem pa beš, posle se moram zamenjati, ja, ker bi še imeli po mestu, ki le delala. Ja. Rabimo ponjo, ja. Ja, zdaj pa, za omako potrebujemo, mi da bomo delali lazanje v takvom pekaču, to je za enih 5 do 6 oseb, odvisno koliko veliko pojejo, ampak 6 ljudi se bo fajno jedlo. Ha? 3 ljudje, ker bom jaz toliko pojedo, ja. Potrebujemo, jaz vedno te gledam, toliko, zato ko je ljudi, toliko dam, pa imamo pa 600 gramov mesa, 600 gramov paradižnika v koških ali pa pelatov, ali pa če kar zmiksemo paradižnik svež, še najboljš. Potem pa potrebujemo olček, za čimbe bomo sproti povedala, kjer bomo dala noter, čebulco, na kateri prepražimo. Potrebujemo liste za lazanjo, 15 približno jih pride, da imamo 3 plasti, v tem lepikaču. In to je to, kar rabimo za omakco. Dobro voljo in ljubezen. Tako, še, tako. Tako. Okay. Jaz sem te sestavine, ki jih jaz potrebujem za bešamel omakco, dala na to stran. Tukaj pomagam. Ne, mene bo skrbi, da bom jaz tebi mogla pomagati. Okay. Ja, verjetno boš, ja. Okay. Okay. Ja. Daj, začni. Torej, damo tole najprej sam. Ne. Okay. Če bomo... Češ imel na umno vprašanje, boš izločen iz oddaje. Pa ne v zadnji oddaje, Nastja. Ja, lej. Torej, s tem začneva. Ne. Vedno daš prvo. Kaj daš prvo? Olje. No, vidiš, se bo. Koliko pa bi dala olje, Nastja? Ja, toliko, da... Pokrije. Tako, ja, zdaj ne preveč. Ja, ampak jaz skušam. Evo, jaz sem... Oh! Dej še malo še? Olje, no. A se si bilo kukarskem, da če v Grči? Ja, ampak dost, ne? Ja, okej. Okay. Dobar je. Ne, ker imamo danes tole skuševalno lazanjo. Mislim, tako si pač jaz v svoji glavi govoril, sicer vem, da ni res, ampak smo zdaj to. Torej, olje. In olje med tem, ko ona tukaj že kuha z maslom. Ja, kaj je? Zdaj pa dam ti kuhlo, zdaj ja. Pa čebulo, boš ja, če more ona... Veš, najprej moraš noter plund, da veš, če zacvrči in ko cvrči, daš potem... To pa si se ja naučila, no. Boja Nemršič je to bil na svetni dobro. Tule noter sem dala jaz vred vodo, zato ja, ker jaz vedno preden položim liste v tole, v ta pekač, jih malo pokuham 2 minuti vreli vodi, da so potem, da so dovolj prepojeni, da niso slučajno trdi. Teda, to je ena stvar. Daj mi samo olčka, še tukaj noter ga bom dala malo, da se mi listi ne sprimajo skupaj. Ja, zelo pomembno. Ja. Ja. Čakaj, ne? Tole je lahko daš tja nazaj. Ja. Druga stvar je pa, da jaz zdaj tule delam bešamelo mako. In sicer za bešamelo mako potrebujemo 3
glavne sestavine, mleko, olje, pa moko. Pa pol bomo še uporabili za čimbe, so, poper, pa muškatni. Boš Tomo samo pokazala, kaj si izkuhala? Ja, bom mu pokazala. Ja. Zdaj sem stopila maslo. Zdaj takle je 70 gramov masla, 70 gramov moke, pa 700 ml mleka. Vedno 777. Evo, čebula zvre, odlično nama gre. Čakaj, lajda mesto na mn. Ja ne, kako bo pa ful dolgo trajalo. Pa nas sem spet joko zdaj tukaj. Ne, no ne boš, ko čebula enkrat prepražena, ne oddaja več. Okej, okay. No, ampak jaz sem si, glede na to, da je to najna zadnja oddaja za nekaj časa, ja. Sem se pripravil par vprašanj. Ja. Nostalgičnih. Okej. Okay. Najprej, Nastja. Kviz bo imela. No, a lahko sem jaz povem, jaz sem zdaj dala v, sem stopila maslo, 70 gramov masla in zdaj sem dodala 70 gramov moke. Jaz sem kar upravila pirino belo moko. Fajn, vmes mešaš. Pri bešamelu mah je pomembno to, da se skozi ranje in da jo čim več mešate. Da se ona ne strdi. Ja, ne, da ne nastanejo grudice, ali pa da se ne zažge, a ne? Mm. Pa jaz dam vedno, ne, na trojki od 9 imam, to je da v bistvu na zelo malem ognju. Tako. Zdaj pa, kot imamo tako le maso, mogoče bi bilo fajn, da to to posnameš, da se vidi, kakaj mora biti, ko bomo pa zalili tole z mlekom. In se kuha približno 10 minut, da se v bistvu ta bešamelov mah se zgosti. Ja. Lahko začneme zdaj z vprašanjem? Ja, dejde. Ja, torej, najprej, Nastja. Kviz. Ja. Katero, ker meso lahko daš. Katero jed sva kuhala v najni prvi veseli žlici? Bolonsko mako. Bravo, odgovor je pravilen. Drugo vprašanje. Pri katerem izmed vseh receptov se je po tvojem mnenju Filip najbolj izkazal? Namig odgovor noben ne pride upoštev. Torej, pri katerem receptu si bila najbolj navdušena nad Filipom? Ja, pač... Ti bom rekla, nad tvojo samo predstavo bi rekla, smo tako, mes smo žasnuti. Že zdaj? Mes smo žasnuti. Ja. Vse, vso. Vse, ja, 600 gramov mesa. Dobro. Jaz uporabljam za lazanjo krem leto govedino. Ja. Tako. Torej, ona ne gre v trgovino in ona ne kupi mednega mesa, ampak ona gre do tega mesarja in mu reče, daj mi to govedino noter v... Čima in masno. Daj mi jo zmli noter. Zmeli. To mu reče. Ja. Potem on reče... Zato, ker tudi jaz, ko kupujem zase, ker ti kdaj kaj skupam, na isti način naročim. Ne, hec smo, to je bila pa, to bi pa res pravi hec. Ja. Kaj si mi vprašal? Ja, tista je oddaja, v kateri si se v bistvu ti odločil, da boš sam. Sam. Da boš sam, mislim, da si delal... Karbonaro. Karbonara, ti ja. Se mine. Zdaj, tista... Tisto si me je pozitivno predstavljeno, da si zbral pogum, pa bilo te zelo strah, da švico si tako ful, ja. Ampak si spelal to. Sicer ne morem reči, da recept je bil pohvale vreden, ja, ne? Ja, mislim, ampak... eno napako sem naredil, pač, ne? Ampak... Lej, ni ok. Ja, ne, mislim, jaz sem pol sam popravil, na koncu naredila ni bila in bil pol zelo dober karbonar, ampak... Ja, tam si me nekot najbolj navdušil, ko si res bil sama, ne? Dobro. Veš kaj, mogoče bi pokaz zdaj lahko bil sam, ko bom jaz sredila, pa kako ti sam tisto s nami. No, a veš? Bomo razmislili. Zdaj kakaj recepte za otroke, pa ne? Ja, bomo videli. Torej, super, hvala za odgovor na vprašanje. Ja. Smem ti postaviti že naslednje vprašanje. Ja. Drugače tole meso moramo mešati do takrat, da ono ni rjavo. Oziroma, da ta rdečica zgine. Torej, naslednje vprašanje. Ja. Pri kjeji vdaji si pa pol rekla, ok, kljub vsemu mojemu trudu, jaz res vidim, da Filip ni nadarjen za kuhanje. Kdaj te pa ta misel prešinila? To me prešinja že od začetka. Že od začetka. In še vedno me ta misel vsake znova. V prejšnji vdaji, ko si spet na lupo celo jabko, na ribo celo jabko. Ja. Na to, kaj smo že o tem govorili. Ja. Veš, ne? Ja. Torej, to upanje je vedno manj, bi lahko ne, rekli. Je, pa si mi dal pa prejšnjič, kak mesec nazaj, malo upanja ponovno nazaj. Ponovno nazaj? Ja, ko si se pač odločil vsi do solate in ko si naredil solato si doma in si prišel dotit, pa si rekel, da misliš, da mogoče stava nekaj narobe in da si dan spravo užival, ko si delal solato. To bom sam dobro, da ti povem, stavo si pa zgubil. Ker Filip zdaj je solate. In dan za zajtrk jedel, prosim, solato. Mislim, zdaj tehnično gledano, ne vem, če lahko temu rečemo solata, gre bolj za meso, za rukolo in pa s paradižnikom, kaj? S
Stavica si šla. Aha, ja, za solato gre, ja. Ne, res, solata... Rukola, pa paradižnik, potem si dala Filip noter še jajčko, pa tuno si si dal, ne? Pa parmezan, ne bom vam pojel, veš kaj, jaz mislim, da bi jaz mogel naslednjo veselo žlico, ko ja. Tebe ne bo... Pripravila solato. Torej, solata za nesolatnike. Ja. To bo naslovo daje. Solata za nesolatnike. Torej, takrat se teba upanje spet potem povrnilo. Ja, ja. Okay. Pa zdaj, ne, glede na to, da se nekako tale zadnja večerja, oziroma danes, da je cilj, da se ta lazanja skuha, kaj si hodila reči? Ne, ti gre zelo dobro, da boš mogel večkrat. Ja, večkrat to narest. Ne, hotel sem pač vsem gledalcem, a ne, ker vse en vesela žlica, ena taka družinska vdaja, sproščena vdaja, vedno se povežemo z gledalci in povemo kakšen trač, kakšno zanimivo novico, a ne? Bi jaz v bistvu povedal še eno veselo novico. Ja. Ne, ker ne samo to, da je Nastja noseča in da se približuje koncu te svoje nosečnosti in da se otrok baje do te točke že obrnil, tako kot se mogo obrniti, bi nekako tudi v naši ekipi Veseli žlice ja. Je tudi še nekdo izvedel za srečno novico. Ja? Ja. Naš snemalc. Naš snemalc, Tom, ki je in režiser in vse ostalo kar prijatelj tudi. Ja. On je v bistvu že od prve epizode z nama. Ja, ne, in očitno, ko je... Sta tako povezana, da sta istočasno naredila otroka. Ja, in zdaj imamo dejansko v istem mesecu rok. Ne v istem mesecu, v istem dnev, isti dan mama rok. Aha, isti dan. Mislim, ne Tom osebno ni noseč, njegova boljša polovica Nina je. In na tem mestu seveda Tomu in njegovi družini izrekamo vse. Zdaj, mogoče bomo kamera zapadila. Ej, Tom, ampak glede na to, da te oni, a bi se brašal mogoče, mislim, to je opcijsko, če želiš, lahko pride sam. Lahko priješ in pomaha. Sedaj si frizuro pobrali. Ja, frizuro si zdaj pobravila. Ej, zdaj pomaha. To je naš prijatelj Tom. Ki z veseljem vedno vse poje, kar skuhava. Uh-huh. Ne, nisem oseč. Nisi, vesele žlice. Super. Aha! Ja. Kaj še torej, nasveče? Ne, bo vprašanje. Ja. Kaj bo pa recept, kaj boš kuhal, ko boš sam zdaj, ko nas je? Kaj bi recimo bila tista hrana, ki bi jo, da vidim, kaj si rekel, da si se izobraževal, kaj bi bila tista hrana primerna za... Nastjo in otroka, ali za mene? Kaj za oba, v bistvu za očeta. Aha, ja. In pa tudi ja, seveda za otroka. Za otroka, okej. Okay. Ja. Ok, hvala Tom, lahko zapustiš kadar, da ne bo še kakšno vprašanje prišlo. Na katerega, Filip nima odgovora. Ja, torej tako je, moški mora predvsem poskrbeti za svojo mišično maso, za težka opravila, zato se za moške v času po porodu priporoča predvsem veliko beljakovin, da on dobi to, kar njegove mišice rabijo in da pač on gre naprej. Zdaj za samega dojenčka in za mamo, je načeloma tako, lazanja do tistih prvih par tednov še ni priporočljiva. Za mamo lahka. Za mamo lahka. Zdaj se moč naučiti, da boš mi jo delal. Otrok pa od tretjega meseca naprej, glede na neke zapisa. No, pač... A si mislila, kaj si se izobrazila? Lazanjo bo hitro osvojil. Zdaj pa tak, dej ti to meši. Veš, kaj sem razmišljal? Ti preveč govoriš in daj omah... Šine malo, dovolj. Zdaj moramo narediti lazanjo. Meso smo pripravili na čebuli, dodali bomo 600 gramov ali paradižnika okoških ali pelatov. Jaz sem kar cele paradižnike zmiksala. Dodali bomo dve žlici paradižnikove mezge. Fajn premešamo. Evo, ti pa tisto mešaš. A, da se ne strdi, jaz to zdaj mešam. Ja, bo še imelo malo, ko je treba skozi pomale mešati, da se grudice ne naredijo, pa da se slučajno ne zažge v spodi, veš. Potem bomo pa dodali zdaj začimbe, lovorjeve liste, to bomo dala na malo manjši plin. Ja. Takle lovorjeve liste, dodali bomo origano, eno žličko, dodali bomo timijana, eno žličko, dodali bomo bazilike, eno žličko, evo takole. Dodali bomo še, da mi še tam sol, poper, sol, pa tam mi še dej muškatni orešček. Ne. Znači, to si prejšnjiš tudi dala. Pa vrejo, pa dejmo muškatni vrečak. Jo, Filip. Kaj pa ne boba dobim? Sem ga že dala noter. Aha, okej, okay. Še kaj rabiš? Eno žličko, ne. Teda dodamo vse te začimbe. In mešamo. Fajn premešamo. In zdaj kuham manjih 10 minut, da se tudi bešamel omaka zgosti ta čas. Ker zdaj je še tekoča.
Tom, če boš potem svojem vrhunskem vprašanju tole še lahko pokazal. Ja, meni se je zdelo vprašanje smiselno. Ne, se je bilo smiselno. Sam tvoj odgovor se mi je malo smiselno. Ja, nisi še povedal. Ja. Torej, kaj bi Nastja? Ja, otrok ba je, mora jesti to mleko, ne? Ja. Ja, no, to sem slišal. Zdaj, kaj pa bi ti jedla? Ja, je pa zdaj tako, ne? Kamor je ženska po porodu. Ja, jaz načaloma gledam na to tako, ne? Mislim, ni sicer dobra primerjava, ampak recimo, ko grem jaz teč kakšen kilometer ali pa dva, sem zmatra. No, ona verjetno malo bolj zmatrana po porodu, ker je dost bolj. Ampak, ne, jaz, če se hočem potem regenerirati, potem pač moram zaužiti lih pravo mero zelenjave, beljakovin in ogljikovih hidratov. In mislim, da bi ti tudi mogla nekaj narediti. Ja, ti pa znam to skupaj. Ja, ti bom jaz pripravil en kos mesa, lep, pa bova zraven dala malo ali A riža ali B testenin. In potem bova zraven dodala še, ti bom jaz naredil tole mojo FP solato, brez mesa, ne? Torej bom naredila nekaj na rukolini pa paradižnikovi osnovi. Lepo ti bom naredil zadevo, prežgal svečko in ti zdaj ali prinesel poslo, ali boš ti prišel, ja, to bomo videli. In to je to. Prav. Zdaj si pa sem to zapomnil, da ne boš pozabil zdaj ja. Kratke. Pa potem bi jaz absolutno ja. Šel na bled po kremšnito, ja. Ker mislim, da bi ti to zelo prav prišlo. Se že veselim ja, tega tako. Okolja. No, tako. In ko ti bo, in ko ti bo med porodom težko, si samo to zamišljaj. Filip skuhal pa kremšnita, to. Prav, in ti bo laže. In bo šlo kar ven. Okay. Zdaj pa, jaz sem pekač namastila z olivnim oljem. Tehnično gledano ga je naolila. Naolila sem ga. Ja? Ja, ok, naolila sem ga. Odsledila sem vodo iz teh lističev, ki smo jih malo pokuhali, dve minuti. Zdaj bom padli. Ja. Zdaj je pa naslednji korak ta, da bom jaz kar med tem, ko ti kuhaš, bom jaz kar začela lazanjo delati. Wow. In sicer delali bomo tri plasti. Prva plast je vedno testenine, potem dodamo omakco, pa damo bešamel in to ponovimo v bistvu trikrat. Čist na vrhu pa bomo dali še nariban sirček, jaz že imam naribano mocarelo, 150 gramov, potrosimo po vrhu in potem pečemo tam enih 20 minut na 180 stopin. Jaz sem pečico že dala segret, teda bomo lahko dali direktno pol noter. In ja, to je to, daj mi samo tam ono žličko, da bom jaz tele, lističe dala. Zdaj pa vam je še Filip, hodila se še glede lazanje povejati, v bistvu, da izvira iz Italije. No, Nastja, zdaj, čakaj, v moj del si se začela. Ja, če se nič ne pove zanimivosti. Ja, pa če se, Nastja, če to zdaj nosečnost, to je zanimiva stvar. Ja, pa meni se zdi, da dobro, no, pa povej mi par stvari o lazanji. Ja, par stvari o lazanji, da izvira iz Italije. To trdijo Italijani, Angliži trdijo drugače. Ja, ne, to bi bilo zanimivo, ko sem prebrala, da so leta 2007, torej v bistvu ne toliko let nazaj, so se Italijani pa Angliži skregali, odkot izvira pač lazanja. Eni so trdili, da pač Angliži, da je iz Anglije. Italijani pa, da je iz Italije. In potem so imeli oni diplomatski spor. Na srečo do vojne ni prišlo, je bilo pa kar nekaj hude krvi. Naslednja zanimivost, Nastja. Ne, to se mi se ti je zdelo zanimivo, super. Ja. Naslednja zanimivost je potem, še kaj hodila povedati v lazanji. Ne, to se mi je zdelo, da ve, odkot izvira. Ja. Pa da so v bistvu, to so bili prvi recepti že 1300... 18. Nekaj takega, ja. To kar pomeni, da je že stara 700 let. Ja, ampak zdaj tisti prvi recepti, recimo nisem imel nobenega paradižnika noter, zakaj? Morate pa malo poznati. Ja. V Evropi še ni bilo. Ja, ker ga ni bilo, ne. Ampak vse to veste vsi tisti, ki imate radi zgodovine, razen Nastja. In ja, jaz se pač... Se pa izobrazil špol. Se predodaj ja. Izobrazil. No, in potem je treba tudi na glas povedati, da je v bistvu lazanja jed, s katero je Nastja hotla mene pretentati. Zakaj? In to je zdaj vredno zakaj povedala. Zakaj sem te pretentala? Ker ona, ko je se... Zdaj bi dala malo večji plin, ja. Da prosim ješ. Ko je ona mene spoznala, se je itak rekla, jaz hočem tega lepotca in uf, jaz hočem njega imeti. In pol je ona, ker sva se začela dobivati, zato je ona zelo pogosto kuhala lazanjo, in pol je nekako ugotovila, aha, zdaj pa je on že nekako tudi navdušen nad mano,
je rekla, zdaj pa je čas, da ga jaz spremenim. Ne, se veste, ženske, ne? Moškega, dejmo ga spremeniti. In je rekla, evo, to stvar, ki jaz rabim s Filipom narese, da bo on bolj raznoliko jedel in se prehranjeval. In potem je ona mi to lazanjo kuhala pač skor skos, zakaj da je lahko noter vanjo, kao mislena, da jaz nam pogruntuje, pa noter v to, uno, to mesno omako začela dajati. Najprej malo korenčka, pa malo paprike, pa malo korenčka in paprike, pa je bila pa v bistvu ta omaka že skor brez mesa, pa sam še korenček pa paprika. E, to ni res. In tako je ona potem to svojo misijo... Še to zdaj delam drugače. Ja, vem, Nastja, vem, ampak moramo reči, da je kar dejansko uspelo, ne uspelo, ampak ker je pač lazanja kot taka toliko dobra in strukturno toliko zanimiva stvar, jaz sem pač to vedno pojedel in se tako hote ali ne hote privajal na okus raznih zelenjav. Ja. Jaz kar se delam tudi na razen, da se ne sprimajo skupi, mogoče se dala malo premalo olja, pač fajn je, da takoj, ko jih pokuhate, date na razen, ko se pa sprimejo in potem ni fajn. Ni fajn. Drugač, to pa hotla sem še povedati. Danes mi da v lazanje ne bomo dala dobene zelenjave. Ne? Zdaj, ko se mi čist spremljala skupi. Ja, se bo nas, ja. Zdaj mi nož. Lej, v vsaki udaji se pač neke noga naučiš. A mešaš? Ja, jaz imam svoje stvari pod kontrolo, prosim, brigi se zase. Prav, jaz moram pa te dati zdaj na razen, da bom jaz tudi imela svoje stvari pod kontrolo. Ja, torej, med tem, ko ona to daje na razen... Ne, nekaj sem še hotla zdaj povejati, glede zelenjave, da lahko date noter, jaz kar ponovali naredim, ker čist na malo zmiksam korenček pa papriko, pa dodam zdrave noter v makso. Danes nisma nič dodala zdrave noter, ampak načeloma pa komod lahko dodaš zelenjavco, meni je še bolj dobro noče še malo. Korenček ful paše v tole omako, no. Če že paprike, ne. Ja, no, zdaj še ena zanimivost. Kot veste, a ne, se načajama lazanja skoraj vedno dela v pečici. Sem pa, pač ko enkrat narediš, a ne, sem pa prebral, da če jo dobro pokriješ, da jo lahko narediš tudi v pralnem stroju. Oziroma tem pomivalnem, tem, no. Kaj je to, ta od kuhne, kako ste mu reče? Pomivalni stroj. Pomivalni, v pomivalni stroj. Pisal na internetu. Da pač nažgeš to paro toliko visok, da se pač naredi vroče ozračje, je v bistvu, ja, no, preber si, kar piše. In to je neka recimo stvar, ki jaz pač razmišljam, da v času, ko boš, ne, v tistih par dni, ko bom jaz sam doma, bom to probal. Ko boš ti v porodnišnici. Moje vrat zavije. Ja, ker me zanima, ne, in ker če bi mi ratal, bi to bil najbolj gledan recept na vesežnici, poj. Se že kaj zgostilo. Ja, zgodilo. Jaz moram iti zdaj sam za trenutek te zapustiti, ki moram iti po zajemavko, da bom lahko lazanjo dokončala. Ampak te malo skrbi, kaj bom povedal, ko te ne bo, ne? Ja, meni ja. V bistvu skozi skrbi, kaj boš ti povedal. Celo vdajo te skrbi. Bom pogledati, da je malo našla, se ne rabim. Našla je zajemavko in žal ne bom uspel povedati tistega črnega vica oziroma humorja s črnim... Ja. Ja. Takle? Poglejte, zelo, zelo taka bolj žive barve je zadeva nastala omakca. Meši. Lovorjeve liste smo vzeli ven. Dali ven in zdaj lahko v bistvu začnemo delati lazanjo. Uh-huh. Sam tole se še more malo gledati, sem da vidim, koliko je gosto. Ja, malo se še more. Pa že neke grudice so. Tu moš popodno mešati. Pa če mi ti zdaj. Ne. Lej, kaj je to? Grudica. Zakaj je to grudica? Tak se je naredila. Ne, ne smej se. Ne smej se. Meši hitro zdaj. Ne smej se. Fajn meši, pa neč več govoriti. Vidite, in vsak dober terapeut vam bo rekel, pomankanje komunikacije je prvi korak k temu, da zveza propade. In ta tvoj poziv k temu, da neham govoriti, Nastja, ni na mestu. Ja, pa če moraš, pol ne delaš. Ja. Ok, zdaj pa tretjine, zdaj pa v maksu se razdelimo približno na tretjine. In damo prvo tretjino gor, jaz lepo damo mak, da mi še stavim samo žličko, da to, lahko ja, je, razmažem, da. Evo, razmažemo, tako enakomerno po celi dolžini pekača, po vseh lističih in potem naslednja plast bo bešamelo maka. Ki z grudicami. Ne, ti se jih zdaj razbila. Ta si jih, res? Lahko pa še tebe. A vidite.
Torej, terapeut vam bo glih tako rekel. Najprej se preneha komunikacija, na to se začne nasilje. Da, in potem tretji korak je no, prijava da pokažem, pač bešamelo, ne, tu še moraš mešati, ker še imaš spodaj nekaj grudic. Zdaj tu vzela. Bešamelo maka mora biti pa prav gosta. Gosta. Zdaj, kar še bom poskusila, če je dovolj slana. Tok mora biti, recimo, da si predstavljate, tok mora biti gosta kot gobova juha, recimo. Še lahko malo spriva to omarca. Lahko, ne, se, to sem tudi jaz rekel že prej. Treba solit. O, pa kar. Si pa kar. Ja, ja, ker je bila čist premalo slana. Dobro. Ok, to premešim, bom pa jaz kar zajela. Dal pa eno zajemalko bešamelo make. Spet po celi dolžini, super, hvala. In tukaj zdaj, zelo zanimiva, pogumna poteza, kar preko vsega. Temu se reče izkušena dama v kuhinji. Ko dejansko padejo vse. Evo. Prva, zelo pa na drugo plast. Vse maske. Isto naredimo maske, kot prej. Ja. Pet lističev položimo, enega zran drugega. In ona, in pol v bistvu se igraš neke vrste to zlagalno igrico, Lego kocke in potem pač zlagaš. Zdaj, Nastja je prej sicer rekla, a ne, da bo ona naredila tri plasti, jaz vam povem iz svojih osebnih izkušenj, ko jaz kuham, grem raj malo bolj v višino, naredim pet plasti, ampak ona je pristaš treh. In to je... Še nisi. Kaj si skozi nekaj izmišljuješ v tej oddaji? Nastja. Jaz nisem rekel, da sem dejansko. Jaz sem to mislil, da pač v shobu, ko jaz vizualiziram sebe v kuhinji, a ne, sem že večkrat naredil to lazanje. Jaz ni treba, da so vse v realnosti. Ne, sam se mi pa res di fan, da bi to, ko bom jaz prišla iz porodnišnice, da bi mi ti naredil lazanje. Ja, če sva rekla, da bi nekaj drugega, ti bi rajš to. Ja, nisem rekla nič drugega. Sam se mi zdi zelo zelo. V redu, prav bova naredila lazanje. Vse imajo na srečo, veš, ne kupeš uno, ki je zapakirana, daš v mikrovalov. Ne. Ne, ok. To tole ko dan zdelava. Aha, tole bi imela. Ja sem, to pa... Večka, to pa. Ma bom nekaj pogruntar nas, ja. Lej. Škoda, ko nismo dala še malo zelenjave danes. Joj, tako sem srečen, da nismo dala zelenjave. Evo, zadnja plast? Zadnja plast je pa moment, kjer se začne... Ja, kjer je pač treba še eno plast narediti, Nastja, no? Pač to damo še pa sirček, to je zadeva. Pa peč. Ej, a ti si imela kdaj mačka doma? Kaj mi ziš unga od alkohola ali žival? Če ti ne piješ alkohola, no, za... Ne, žival, če si imela kdaj doma. Ja, nekaj, da si imela, liso. Ok, a si kdaj testirala, če mački, res to kradijo lazanjo? Nisi tega testirala. Mački, odvisno od kjer maček, ne vem, od naš, pri nas doma, od moje sestre maček. Ja. On vse je, pač on izbirši. Ja, ampak recimo uno film je imel pa prav rad lazanjo, a ne, prav... A ja, ne vem. Tis maček. Ja, mislim, no, pa sed, mislim, pa... Je, pa ampak... se kdo pa nima rad lazanje. Exactly my point. Pač lazanje je taka stvar, ki je dejansko fajn. Pa lahko narediš tudi brez mesa. Tudi za tiste. Mislim, je malo bolj kalorično polna jed, seveda, ker je veliko zran hidratov. Drugač pa ja, mogoče še lahko zdaj to povema, ne, pri tej lazanji. Zdaj smo zadnjo plast naredila, da lahko pač jaz včasih naredim tako malo bolj dietno. Pač malo manj kalorično je dam bešamelo make. Ne, da bešamelo. Ja, pač brez bešamelo make naredim sem tole v makco. Z mesom pa z paradižnikom dam veliko zelenjave, da je te omakce malo več in potem na isti način naredim, sem da bešamelo makne dodam. Dobro, čisto v redu je tudi. Je čisto v redu, ampak se veste vsi, ki radi delate v kuhni, ful je razlika med čisto v redu pa odlično. Ne? In tole, kar danes dejamo, je odlično, bo odlično, jaz sem dal tle le srce in dušo v to zmešanje, če zdaj ni dosti zmešan, bom znoril. Ja, vedo si zdaj, okay, super, no, pa dobro ni grudi zveč, ni bilo zdaj. No, super, super, super. In zdaj bo verjetno dala gor še sir, drži? Sirček in potem dava v pečico. V pečico. Kako se pa kuhajo lazanje? Oziroma, peče. Zapon si. Kar je v pečici, se peče. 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 To imaš vedno isti problem. Ja. Kako smo naredila. 20 minut bova tole peka. Zdaj te je kritak že na 180. Kako pa veš, kdaj ona... Ko se sirček zapeče. A veš, itak smo že meso vse prej pokuhali, bešamel je kuhan, testenine so že v bistvu na 3/4 kuhane. Aha, tako da gre sam za sir. Da se sam vse skupaj zapeče, fajn pa prepoji in to je to. Evo, zdaj ti pa priporočam, da to ti narediš. Da dam tole mokar. Odpri pečico, ja. Prvo si odpri pečico in potem to dodaj in zapri. Ajde, da vse nekaj narediš. Tak, zdaj pa hitro dodaj, da ne gre temperatura ven. Zapri. Evo, in se vidimo čez 20 minut, ko bomo začeli jesti. Lazanja je pečena.
Mislim, vsaj tako mislila, da gledala na eno štobarco, pa jo mogoče... Dava ven. Dava ven. No, dejo ven. Nastja, nastja, nastja. Aj, pardon, mislim, sem mislil, da je to. Tak, moment. Ja. Evo. Wow. Lazanja je od zuni, izgleda lepo zapečena. Vidiš, tako veš, da je pečena, ker je fajn, ne? Ja. Zapečen sirček. Ja, pa tako čvrč, čvrčke. Ja, cvrči, ja. Ja. Ja, zdaj moram pa probati, zdaj moram pa jesti. No, deva, deva, ampak zdaj na svet, drugač moje babice, pa tudi mene osebno, ne? Ja. Je načeljama ta, da ko delaš lazanjo, ja. ko jo daš ven, dejo pač ven in naj pa zuni ustane ene pol ure. Da se malo shladi, da se umiri, da se energija sprosti. 10-15 minut. Nekaj časa. Tako mi je bo zdaj to malo prekršila, ampak enostavno je to edin način, da probava. Tudi v bistvu imamo tukaj gasilni aparat, da potem ne bo pekel, da se lahko pač pošpricala. In jaz bi tukaj kar narezal prvi kos. Ja. In danes, jaz tamle, mislim, govori se tamle, zadi so neki šumi, ampak baje je že vrsta pred temle našim snemalnim studijom, ker mladincini sodelavci želijo v bistvu odred motor in si za današnje kosilo priboriti tale kos lazanje, ker se je... Ampak sem jim povedala, zgolj štirje... Samo štirje srečneži, med katere se ponovno uriva Tom in igra na to svojo nosečniško karto, da bo on zdaj oče in da se more podkrepiti. Tom, nisi samo ti na svetu. Poskus drugega Toma, ko snema, no? Srečne že bo določil žreb, ki je seveda naštiman. Kartica se je zbrisala na kameri. Še enkrat treba snemati. No, no ne, kakakoli. In Zara, poglejte, tudi spremlja tole reševanje tehle kosov lazanje. Lejte, lepa struktura. Se pravim, če bi pustil stati 15 minut, bi še bilo bolj boljše. Bi še bilo boljše. Ampak ne moramo čakati. Ne moramo čakati, ker sva lačna. Jaz sem torej, ob koncu vsake oddaje v dozdajšnjih 32 oddajah, ali koliko sva jih naštela, sva sprobala neko jed. Iskreno nobena ni dobila manjše ocene kot 7. Močno dvomim, da bo lazanja tista, ki bo dobila oceno pod 7. Ampak to je le dokaz tega, da ko jaz in Nastja se skupaj postaviva za nek cilj, ko je jaz pomagam z mojimi kuharskimi nasveti, probi, da lahko rata samo umetnina. Probi, pa povej svojo oceno. Ali pa še jaz moram povedati svojo oceno. Ja, Zarica, nič ne bo. To ni za te, to ni za kuške. Se da diši pa zelo. Ne, se lahko ona to je, ne sme. Kaj? Ne. Probi, ti pa povej, kaj. Vidite, čudo se kaj v časih v severni... Mater je vroča. V severni Koreji. Cenzura, ne smem reči stvari, to je nevarno. No, in povej oceno, lajre vam pa lije za mizo. Želim narediti malo dramaturške pauze, da se ta dramatični... Koliko bi ti dal oceno? Ja, 10. Aha, že? Ja, jaz sem že. Kaj si ti? In? Brez zelenjave tokrat. No ti poveš. 9,5. Zakaj pa 9,5? Ker sem ugriznil tam, kaj ni bešamela. Prav, redo. Dajmo zaključi, dajte probat, ker je res dobra, božanska. In midva vam res želiva lepo uspešno leto, v kjero leto zdaj vstopamo, 2022 počasno. 2022. Želimo, da... najdete svojo srečo v teh prihodnjih mesecih, kljub temu, da ne bo nove oddaje Vesele žlice. Če vas bo, če naj jo boste kdaj pogrešali, dajte pogledati mogoče kakšno staro epizodo še enkrat, ali mogoče tisto, ki ste jo spustili. In to je se v bistvu, vidimo potem, če se ne, 2-3 mesece. Ja, se vidimo v komentar, pa nama lahko napišete srečno pri porodu, predvsem jaz bom to srečo rabil. Ko... Ali pa predlog za ime. Predlog za ime, mogoče. Ja. Predlog za ime. Moški spol, torej... Zdaj Zala ne more več, zdaj zaključva, no? Nastja, najni gledalci. Radi vaju imamo, lepo se imejte in... Adio! In, ja, in... Adio! Ćao!